dai reni spusnati dallo sporcice dei campi. Infine è detto Samuele, poi spì, in c'è temo pubblica, resi, vorrò in tuo sport, cai di tuoi grado spusnuta. In salvissima. Thank you.
Gospod Matjaž je pripravil tole dia projekcijo v gorskem cvetju, ki pa ni povezano samo z naravo, ampak bo tem dodal še, kot sem rekel, zakramentalno razsežnost vsega tega, bom rekel, zunanjega doživljanja. Jaz bi mogoče poudaril predvsem to, no, da se moramo danes verjetno bolj kot kdajkoli učiti tudi imeti ne samo odprte oči, ampak tisto svoje notranje oko, da to, kar vidimo, znamo tudi podoživljati. Dosti stvari se nam zdi samoumevnih, pa temu ni tako. Od narave, še bolj pa do tega našega notranjega življenja. Pa kar dajem besedo gospodu Matjažu, ki nas bo uvedel v te lepe fotografije. Hvala lepa. Lep pozdrav tudi z moje strani. No, da sem tlele, so krivi krajinski skauti, odrasli, so me povabili. To predavanje je pa nastalo v bistvu pred dvemi leti, ko smo imeli leto Evharistije. V enih razmišljanjih, jaz seveda skauti smo ogromno v naravi, ogromno slikam. In sem nekako želel predstaviti te naše lepe rože, ki so v planinah. Za tiste, ki več ukribe ne morete, še toliko lepše, ne, da boste to videli. Je pa vsaka rožca pravzaprav en mali čudež narave, čudež Božjega stvarstva. In potem nekako se bo ta stvar vila, bo pa teku nekako dva lokasta, od jutra do večera in istočasno od spomladi do zime. In potem, ko pridemo v zimo, se potem stvar prelije še v razmišljanje. Eno moje videnje Evharistije ni to neko teološko predavanje, to je v bistvu moje razmišljanje o teh zadevah. Tako bomo potem začeli. Zdaj upam, da me boste tam nazadaj tudi dovolj dobro slišali, se glasno pokrov vmešanje.